Dober večer, dragi otroci. Dobrodošli v čarobnem trenutku pred spanjem, kjer se resničnost prepleta s pravljico. Vsak večer, ko se zazrete v nebo in prisluhnete zvezdam, se odprejo vrata v čarobni svet. V svet, kjer se razvija čisto nova zgodba, zgodba polna čarobnih bitij, čudovitih dežel ter nepozabnih pustolovščin. Udobno se namestite, saj je čas za nepozabno potovanje med zvezde. Naredite globok vdih in počasen izdih. Smo pripravljeni? Danes boste prisluhnili pravljici z naslovom Zvonček upanja. V majhni vasici pod visokimi gorami je stal star lesen zvonik. Njegov zlati zvonček je bil prav poseben, saj je zazvonil le enkrat na leto, in to na božični večer. Ljudje so verjeli, da zvok tega zvončka prinaša upanje ter izpolni najčistejše želje, vendar le, če so bile izrečene z iskrenim srcem. Toda letos je zvonček ostal tiho. Otroci so čakali in čakali, a iz zvonika ni prišel noben zvok. Vasica je postala otožna in nebo nad njo je prekril težak oblak. Morda je čarovnija zvončka izginila, so govorili starejši. Morda je svet postal preveč nemiren in glasen. Pa je živela majhna deklica, ki je verjela v čudeže. Morda zvonček potrebuje našo pomoč, je rekla. Odločila se je, da bo obiskala zvonik ter ugotovila, kaj se je zgodilo. Vzela svojo lučko in pogum. Ko je prišla do zvonika, je opazila, da je bil zvonček zavit v tančico prahu. Ob njem je sedela majhna zvezdica, ki je žalostno svetila.
Zakaj ne zvoniš? Je vprašala deklica. Zvezdica je spregovorila z nežnim glasom. Zvonček lahko zvoni le, če v njegovi bližini zasliši željo, ki prihaja iz srca, željo, ki ni sebična. Letos so ljudje pozabili, kako pomembno je, da želimo dobro tudi drugim. Deklica je pomislila na vse ljudi v vasi. Spomnila se je malega Jaka, ki si je želel, da bi njegov oče prišel domov iz oddaljenega mesta. Spomnila se je tete Marjete, ki je vsako leto spekla torte za vse otroke, a si letos ni mogla privoščiti sestavin. In spomnila se je starega slikarja Petra, ki je že dolgo sanjal, da bi ustvaril sliko, ki bi jo ves svet lahko videl. Globoko je vdihnila in se nasmehnila. Želim si, je zašepetala, da bi se vsem v vasi uresničila ena želja, ki jo nosijo v srcu, ter da bi ponovno verjeli v čarovnijo Božiča. Nenadoma je zvezdica zasijala močneje in prah je zdrsnil z zvončka. Ta je začel nežno zvoniti, njegov zvok pa je preplavil celo vas. Ljudje so se ustavili sredi svojih opravkov in začutili toplino v srcu. V tistem trenutku je v vas prišel Jakov oče. Teta Marjeta pa je našla darilo moke in sladkorja pred vrati. Slikar Peter pa je zagledal svojo sliko na največjem razstavnem plakatu v mestu. Deklica se je vrnila domov s širokim nasmehom. Vedela je, da je zvonček zopet našel svoj glas in z njim upanje za vse ljudi. Dragi moji otroci,
Čarovnija božiča ni v darilih in lučkah. Čarovnija božiča živi v naših srcih. Čarovnija božiča leži v vaših srcih. Ko pomislimo na druge in si želimo, da bi bili srečni, veseli, zdravi, širimo ljubezen in upanje. Ne pozabite, da imate tudi vi moč, da s svojimi željami in dejanji zazvonite zvonček upanja ter tako prinesete svetlobo v svet. Zdaj pa le zaprite oči ter pomislite na druge. Pomislite, kaj vse si želijo. Ter si zaželite, da bi bili srečni, da bi bili veseli, da bi verjeli v čarovnijo, ki jo vsi nosimo v sebi. Širimo zdaj to ljubezen, širimo zdaj to čarovnijo.